My parents aren't home, so I decided to use our dining room to film this video. This is my favorite space to film YouTube videos because the light is so much better. First of all, like my room is so much darker. I even took the batteries out of the clocks that we have here, so there's not gonna be any TikTok noise. Me personally, I've been listening to whispering ASMR for years now, but recently I also like soft-spoken ASMR videos, so I'm gonna try to do this video soft-spoken. I'm gonna be reading the most iconic Slovenian folk tale, Underwater Man, Povodni mož. Long story short, the Underwater Man is the most famous mythical creature in Slovenia. I used to be terrified of this story, this creature, and I believed that he actually existed. I think we all kids believe that. But the teachers had no business scaring us with this creature. But basically he's like a mermaid, goblin, fish type of man that lives underwater and takes kids. Živel je deček, ki se je rad kopal. Tudi ko je nekega dne zaradi naliva voda narasla, ni strpel doma. Šel je k vodi, čeravno sta mu oče in mati zelo branila. Ko je prišel do vode, se je slekel in skočil vanjo. Toda voda je bila prevelika. Odnesla ga je. Deček je grabil z rokami, mahal in krilil na vse strani. Kričal in jokal je na ves glas, da ga je začul sam povodni mož na dnu reke. In dobro, da ga je čul, ker že tisti hip je deček zajel vodo v nos in usta ter se izgubil kakor v snu. Ko je prihitel povodni mož, ga je našel že spečega, le še valovi so ga nesli dalje. Povodni mož sicer ni trpel, da bi prišel kdo živ v njegovo kraljestvo, zato je vsakogar, ki je padel v vodo, utopil. See, this is why I was terrified. Ta drobni deček pa mu je bil neznansko všeč. Žal bi mu bilo, če bi utonil, zato je sklenil, da ga reši, saj se je tudi sam počutil osamljenega v svojem prostranskem kraljestvu. Zato se je razveselil tega lepega dečka, ki mu bo delal druščino. Do you understand how wrong this sounds? Odnesel ga je v naročju v svoj prekrasni grad na dnu vode. Živ človek še ni prestopil praga tega gradu. Sedaj se je to prvikrat zgodilo. Položil je dečka v posteljo, ki je bila vsa iz stekla in je stala sredi steklene sobe. Nato je tiho odšel in čakal skrit, da se deček zbudi. Deček se je prebudil. Pogledal je okrog sebe in spoznal, da leži v stekleni postelji sredi steklene sobe. O posteli je stala mizica, na mizici igračka pri igrački, vse iz kristalnega stekla. Dečka sta prezela lepota in blesk, segel je po steklenih igračkah in se igral. Tisti hip se je domislil doma in zajokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal: Po kom jočeš, dobri moj deček? Po domu, je odgovoril deček in jokal neotolažno. Povodni mož ga je vprašal: Ali je dom lepši od tega bogatstva, ki je pred teboj? Lepši, je odvrnil deček in jokal še huje. Povodni mož je videl, da je vsaka beseda odveč, zato je odšel. Ko se deček izjokal, je zaspal. Tell me this isn't like the creepiest shit ever. Tedaj je prišel povodni mož po prstih in ga odnesel v drugo sobo. Ko se je deček prebudil, je pogledal okrog sebe in spoznal, da leži v postelji, ki je bila vsa iz srebra in stoji sredi srebrne sobe s srebrnimi stenami, stropom in podom. V postelji je stala mizica,
Na njej igrače, vse iz svetlega srebra. Zavzet je gledal deček to bogastvo, nato je segel z rok po igračah in se igral. Že tisti hip pa mu je postala igrača dolgočasna. Spomnil se je bratca in sestrice, s katerima se je igral doma in hudo jokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal: "Po kom jočeš, drobni moj deček?" "Po bratcu in sestrici," je odgovoril deček in jokal še huje. Ker se ni dal utolažiti, je povodni mož odšel. Deček je nato zaspal. Takrat je prišel zopet povodni mož po prstih in ga vnesel v tretjo sobo. Ko se je deček prebudil, je spoznal, da ga je povodni mož prinesel v posteljico iz suhega zlata, ki je stala sredi sobe, tudi zidane iz samega zlata. Vse, kar je bilo v njej, je bilo iz najčiščejšega zlata, mizica, stoli in igračke. Deček je slišal že mnogo o čarobnih zlatih zakladih, nikdar pa se ni mogel predstavljati toliko bleska, ki ga je sedaj slepil v oči. Očaran je segel po zlatih igračkah in se igral, a ne toliko. Spomnil se je očeta in matere ter zopet glasno zajokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal: "Po kom jočeš, dobri moj deček?" "Po očetu in materi," mu je odgovoril deček. "Ali sta oče in mati dražja kot čisto zlato?" Se je čudil povodni mož, ki ni poznal niti očeta niti matere, pa tudi ne bratov in sester. "Dražja," je rekel deček. Povodni mož je šel in nabral vse bisere, ki so jih skrivale globočine njegovega vodnega kraljestva. Usul jih je pred dečka, da je segel kup do stropa in vprašal: "Ali sta ti oče in mati dražja tudi od teh biserov?" Deček je moral zatisniti oči, da ga toliki sijaj ni oslepil. Odgovoril je povodnemu možu: "Zaman si prizadevaš, da bi našel ceno očetu in materi. Dražja sta mi od zlata in biserov, dražja kot ves svet." Povodni mož je spoznal, da ne bo mogel dečka iz ničemer tolažiti. Čakal je, da je zaspal, nato pa ga je odnesel previdno v naročju iz vode in ga položil z pečega na breg. Tukaj je čakala njegova revna obleka, ki jo je bil slekel, preden je šel v vodo. Povodni mož je poiskal žepe na njej, jih napolnil s samim suhim zlatom in z biseri ter odšel. Deček se je prebudil iz sna in spoznal, da leži na bregu ob vodi. Vstal je in se oblekel. V resnici ni vedel, ali se mu je vse to, česar se spominjal o povodnem možu in njegovem kraljestvu, sanjalo ali je resnično doživel. Ko pa je segel v žepe ter utipal zlato in bisere, je spoznal, da se mu ni sanjalo. Stekal je domov k očetu in materi, bratcu in sestrici. Našel jih je vse jokajoče, ker so vsi mislili, da je utonil. Veselja ni bilo zato ne konca ne kraja. Ker jim ni manjkalo zlata in biserov, je odslej tudi revščina pobegnila od njih in se je mednje naselila sreča. Postavili so si lepo novo hišo in srečno živeli v njej. Deček se je še hodil kopat, toda samo takrat, ko ni bilo naliva, še takrat le v plitvino, kamor povodni mož ni zahajal. Povodni mož se je vrnil v svoje vodno kraljestvo in bil sila žalosten. Mislil je, da hrani v svojem gradu najdražje zaklade sveta. Sedaj pa je spoznal, da poznajo ljudje še večje dragocenosti. Imajo očeta, mater, brate in sestre, kateri povodni mož ni imel. To ga je tako razžalostilo, da je jokal 3 dni neprenehoma, da so se stresali bregovi in so vode glasno šumele, kakor po povodni. Nato se je napotil, da preišče vse skrite kotičke svojega kraljestva, če se morda ne skrivajo v njih dragocenosti, katerih do tedaj ni našel. The End.